se bova z Miro Miladinovič Zalaznik pogovarjala o nemški književnosti. Povod je pravzaprav neko dogajanje, širše dogajanje, ki bo vodilo do frankfurtskega knjižnega sejma, kjer se bo slovenska književnost, upajmo, predstavila kot še nikoli v svetu. Prav pa je, da tudi ob tem velikem dogodku nekaj naredimo v obratni smeri, to se pravi nekaj tudi za književnost nemškega govornega prostora na slovenskem. In bi začel recimo ta najin pogovor, ki bo pravzaprav nekakšen sprehod skozi literaturo poznega 19. začetka 20. stoletja, s neko mislijo tržaškega slovenskega skladatelja Pavla Merkuja, ki je nekoč dejal, da je slovenski prostor pač kot nekakšno nihalo med Italijo in Germanijo. In tako je ostajalo pravzaprav stoletja, ne, da so v nekaterih časih te temeljne civilizacijske pobude prihajale k nam iz Apeninskega polotoka, torej recimo v baročni dobi, in potem še kdaj tudi pozneje, ko smo hoteli se od Nemcev najbolj razlikovati. Medtem ko v drugih časih pa s severa, če se spomnimo samo reformacije in marsičesa v srednjem veku, in seveda potem v dobi modernizacije. Zdi pa se, da dan danes slovenski prostor se zlasti na ta dva tradicionalna bližnja prostora, ki sta bila torej zaslužna za takšne in drugačne pozitivne in seveda tudi bolj problematične pobude, da je zdaj postal precej neodziven, kot da smo se samo zagledali v jugovzhodno Evropo in na drugi strani seveda čist veliki zahod, ne, torej anglosaksonski svet. Kaj bi ti rekla na to temo, recimo tako okvirno? Ne? Ja, se mi kar zdi, da si to zelo dobro zapopadel, če tako rečem. Verjetno je to le pogojeno z našim načinom življenja oziroma z našim okvirjem. Konec 19. začetek 20. stoletja v prelomu smo bili del ene velike države. Tega ne vem, koliko smo se zavedali, koliko se nismo, ampak bila je nekakšna normalnost, da so ljudje, ki so hodili v šolo, tukaj ne bom niti rekla, da to velja samo za razumnike, intelektualce, ampak ljudje, ki so obiskovali šolo, obiskovali so jo pa bolj ali manj vsi, so znali, so se naučili dveh jezikov. En je bil materni jezik, se pravi v našem primeru slovenščina, in potem tudi nemščina. Moja babika, recimo, je bila stara 91 let in je še vedno znala nemško in je brala Spiegel brez problema in ne samo brala Spiegel, ampak ga je tudi prevajala. Se pravi, da smo mi živeli v nekem prostoru, iz katerega smo črpali stvari, ki so bile za nas dobre, proti kateremu smo se borili, ampak ta prostor, zlasti ta duhovni prostor, pa ne bo to književnost, ne bo to glasba, ne bo to slikarstvo, je bil pa širši. Danes pa je verjetno ravno tako pogojeno pač z našim šolstvom in s poučevanjem tujih jezikov, se to je nekako zožilo na angleščino, potem pa na španščino. Zdaj slišim, da španščina se malo umika. Ne vem, zakaj je ta grozna ljubezen do španščine nenadoma v tem velikem obsegu, verjetno tudi zaradi raznih nadaljevank in nanizank
In zdaj verjetno te niso več tako popularne in je to zanimanje tudi uplahnilo, pa verjetno tudi doseg. Je špansko govoreči so dlje. Tako da seveda je pravilno in v redu, da se je odprl anglosaksonski prostor, ampak dobro bi bilo pa, če bi si odpiral še kakšen drug, tudi romanski, tudi germanski. Torej, meni se zdi zelo zanimivo, po svoje tudi značilno, da pa vendarle, ne, kadar se oziramo v jugo-vzhodno Evropo, so tam kaj vrhunski avtori, recimo kot Miroslav Krleža, kot Miloš Crnjanski ali Ivo Andrić, pa vendarle vsi dovolj tipično srednjeevropski avtori oziroma avtori, ki izhajajo ravno iz tega miljeja, torej iz katerega bi naj Slovenci zdaj imeli z njim čim manj stikov. Ne? Torej, res je, ne, da je Andrić bil na neki nekako gledal na proti vzhodu, ampak v smislu orientalizma, torej tistega pogleda, ki je v cesarski Avstriji dejansko bil, ne, če se spomnim, ne, te uničujoče kritike Reichranickega, torej njegovega bistvenega dela, torej na Drini Čuprija, ne, ki je končal, torej najprej nekako ja, nekaj ne, ampak na koncu pa tisti uničujoč stavek, ampak zakaj bi nas zanimal Višegrad, ne, torej sej imamo podobnih tem še in še, ne, torej, ali pa takšnih orientalizmov, zgodbe postavljene v nek, recimo, živopisan prostor, kot neka romantika se je to zdelo, ne, ne, to je paradoks, ne, da so pa vendarle tisti avtori, ki so od tam najbolj prisotni v našem duhovnem prostoru, pa vendarle povezani s tistim, od česar naj bi bežali, ne? Aha, točno tako. In še ena zanimivost je, to se popolnoma strinjam in nimam kaj dodati, ampak, ker sem je zdaj utrnila ta misel, vsi ti avtori, ki si jih omenil, so izhajajo iz tega nekega prostora, ampak v tem prostoru so oni živeli na obrobju. In kaj je imelo to obrobje? To obrobje je imelo večjezičnost, ki se je živela, ki ni bila samo vasiljena od zunaj, ampak ljudje so govorili hrvaško, srbsko, da ne rečem bosansko, črnogorsko, ampak tudi nemško, tudi francosko. In mađarsko. In mađarsko, seveda. Torej, Miroslav Krleža pa Zagorka, ne, ste bila menda edina novinarja nekaj časa v Zagrebu, ki sta res dobro obvladala mađarski jezik. Ne? Torej, nekaj seveda tega, kar govorimo, ne, o izmenjavi, intenzivni kulturni izmenjavi, nekaj tega gotovo ni izmišljenega, ne, torej nekaj tega se je gotovo živelo, ne, čeprav idealno v cesarski Avstriji oziroma potem v Avstro-Ogrski gotovo ni bilo, se zato je pa razpadla. Ne. Točno tako, ampak pri teh ljudeh, ne, se imamo podobne primere tudi, če pogledamo v Prago, Rilke, Kafka, če pogledamo v celovec Muzil, če pogledamo vzhodno Galicijo Jozef Rot, to so vrhunski pisatelji, katerih smisel za jezik in tudi smisel za zgodbo se je razvil prav iz tega, bi rekla, čisto jezikovno-kulturnega trenja in sobivanja. Ker ti, če pišeš in če hočeš ustvarjati v jeziku, seveda moraš imeti, če hočeš biti na nekem nivoju, en izostren občutek za jezik. In meni se zdi, da to ni nekaj, neko naključje, da so ti tako dobri avtori prihajali iz ozemelj, kjer si govorilo več jezikov in kjer si ti lahko izbrusil tudi odnos do svojega maternega jezika
odnos do jezika sobivajočih v tem prostoru. In si pozoril potem seveda ne samo jezik, ampak tudi ustvarjalce v tem drugem jeziku. Kaj pa recimo nemška književnost, ne, torej književnost nemškega govornega področja v primerjavi z književnostjo, torej, ki se poraja v prostoru Avstro-Ogrske. Ne, vemo, da je Karl Kraus neponovljivo točno povedal, ne, da Nemce in Avstrijce loči isti jezik. Ne. Torej, na neki način, ne, če gledava nemško književnost tam v drugi polovici in ob koncu 19. stoletja, je vendarle ta najzanimivejši, najvznemirljivejši del bil onstran meja nemškega drugega rajha. Glavne stvari so se pravzaprav dogajale na Dunaju, ne, kot je bila pred nedavnim neka razstava, ne, torej na eni strani psihoanaliza, in na drugi strani literatura, ne? In to je bilo poimenovano z tistim sijajnim pojmom, ki ga je Muzil imel v svojem romanu Paralelna akcija. Paralelna akcija, ja. Torej meni je nekako bliže in se mi zdi tudi bolj vznemirljiva književnost tistega časa dejansko avstrijska. Sej, Nemci so tudi imeli, bil Thomas Mann, ki je zanimivo iz Lübecka se preselil v München in je tu deloval, začel tudi v okviru te revije literarno-umetnostno-zgodovinske Simplicius, za katero je recimo delal Tratnik, slikar, ki je tam precej stvari objavil. Potem je Dublin, je Gottfried Benn. Ampak men je nekako res prav znemirljiva pa ta avstrijska književnost, zdaj Dunajska s svojim središčem Praga, s svojim središčem in seveda so bili tudi potem povezave in stiki, ki so šli preko teh meja s pristavkom, da Avstrijci pa nečesa niso imeli. Imeli so krasne avtorje, krasno književnost, takšne in drugačne oblike, kozmopolite, recimo Hofmannsthal je govoril 5-6 tujih jezikov, Kafka, ki je rekel zase, ne, da materni jezik njegov je nemški, ampak češčina je pa njegov srčni jezik, jo je tudi obvladal. Imeli Avstrijci niso založnikov, založniki so bili pa Nemci. In tudi tist trg, in to se je obdržalo praktično do današnjih dni, tržišče književnosti v nemškem jeziku je več ali manj v Nemčiji. Imajo nekaj zelo dobrih, zelo finih založb v Švici, in no, nekaj ljudi, ki se grozno trudi v Avstriji, ja, ampak tržišče pa tam. Vse je zanimivo, ne, ko je založnik slovenske moderne, ne, Lavoslav Šventner, ja, se poskušal seznaniti z modernim založništvom, je šel seveda si to ogledovati v Nemčijo. Ne. Ja. Je pa seveda po drugi strani tudi res, ne, da če gledamo zdaj nemško književnost, torej književnost drugega rajha v tem obdobju, da je vendarle, kolikor je te modernistične pobude so prihajale od drugot. Ne? Torej, če imamo v mislih Štefana Georgeja, ne? Njega pravzaprav kot Štefana Georgeja, nekega prelomnega pesnika v nemški književnosti brez Francije ni. Ne? In je tudi bil najprej Etienne. Ne? Nekaj časa se tudi tako podpisoval. Ne? In medtem ko Dunajska moderna bi pa rekli, da je zrasla vendarle iz
odkriti, ki so se porajala tukaj v Podonavju, ne, torej, in potem ustvarila torej, paralelno akcijo, ne, torej, v smislu tega odkrivanja in pomena teh stvari, ki so pod zavestjo, kakorkoli jih zdaj že imenujemo, seveda je pa res tudi še nekaj drugega, ne, da vendarle ti ljudje so prebirali tudi rusko književnost, tudi Dostojevskega, ne, torej in skandinavsko književnost, ne, in vendarle, da bi rekli, ne, to, ta, recimo, nekoliko nenavaden pojem avtohtonost, ne, je vendarle relativna, ne, ampak seveda Dunaj je bil še bolj poudarjeno presečišče, ne, medtem ko recimo Nemčija je bila seveda političen kolos, ampak kulturno pa, ne bomo rekli ravno palček, ne, ampak vendarle mnogo manj. V Nemčiji se zelo pozna, se mi zdi, da je bila v tej ali pa podobni obliki, kot jo poznamo danes, ustanovljena šele leta 1871 in ni imela svojega središča. Dunaj, Avstrija, Habsburška Avstrija, potem Avstro-Ogrska, je pa imela središče na Dunaju, je imela središče v Pragi, je imela središče v Budimpešti in je imela tudi svoja središča v teh lokalnih krajevinah, provincah, kar je Nemčija tudi imela, samo ni prišlo do te erupcije. In meni se zdi to, kar si je ravno opozoril, ta paralelna akcija, nekaj strašno fascinantnega, da nekaj ulic narazen sta živela in stanovala dva, ki sta počela iste stvari vsak na svojem področju, Freud in pa Schnitzler. Pravzaprav, če lahko dodam, je še nekaj časa tretji stanoval Ivan Cankar, je bil tudi nekaj časa 200 metrov pravzaprav od Freudove Bergvase. In da recimo, da je Freud na stara leta, ko sta se Schnitzlerjem dopisovala, potem ugotovil, da to, kar je on mukoma dognal, na področju psihologije, ki je bila takrat popolnoma neka nova veda, ki je tudi še niso grozno upoštevali, čeprav je sumen, da mečken so jo že v smislu propagande med prvo svetovno vojno, da je te stvari, ki jih je Freud mukoma na znanstveni poti ugotavljal, da je to o tem pisal Schnitzler v svojih delih. Ne? In da in ta dela so bila škandalozna. Ja, torej, naprimer, ena zgodna novela Šterben, umiranje, kjer je seveda tam nek mladi mož, ki zboli in vidi, da bo moral umreti in ima neko prijateljico, da zvi se medl, sladko dekle, ki, to je pravzaprav tip takrat dunajske književnosti. Tako, ki ga je Schnitzler upeljal v književnost in on noče umreti sam, hoče umreti s človekom in ta človek je ta Marie. Ne? In bolj, ko on umira, bolj se ona, ki je takrat pripravljena umreti z njim, se tega otepa. In v tistem momentu, ko on umre, ona zbeži od njega in rešijo njegov prijatelj, ki je prišel njega tolažit v Meran tik pred smrtjo. Ne? Potem je še hujša reč, je recimo poročni gus. No, ne? To si pa tudi prevedla. Ja, to hvala Bogu sem imela to srečo, da sem lahko prevedla. Ne? Kaj je to v tistem času čast častnika? Čast. Ja. Nik čast. Ja. Ne? Ja. In potem pride nek mesar. Pride nek pek, še niti mesar ni bil. Žali Bog je bil samo pek, ki ga žali, tako da prime za njegovo orožje in kaj zdaj, gusto, revaš se mora ubiti. Seveda se ne ubije, ko zve, da je človek umrl, da ga je kap, najbrž zaradi razburjenja in reče tako, jaz se grem zdaj lahko boriti
v naslednji duel, ker s Pekom se ni mogel dvobojevati, ker ta človek ni imel časti po vojaškem kodeksu. In kot da se žalitev ne bi bila dogodila. Ne. To je koštalo, da rečemo lepo po slovensko, Šniclerja čina in so ga vrgli iz vojske kot rezervnega oficirja. Da se jaz sem mesarja uporabil figurativno, ja, ne, torej, ker lahko, bi prišlo torej do duela in seveda, ne, torej duel je bil v tistem času že prepovedan, vendar se je celo kaj, ministerski predsednik Badeni šel streljati s Karlom Hermanom Wolfom ne, in tako naprej. Ne. Ampak recimo, ne, če se zdaj malce usmeriva k Šniclerju, ne, torej škandal za škandalom tako, v literaturi, tako. Vendar ko človek pa bere njegove dnevnike, ne, ki so išli pri torej, Avstrijski akademiji, ne, torej je pa pravzaprav zelo razočaran, ker vidi eno zelo urejeno meščansko življenje, bi rekel. Ne. Ja, se to... Revolucija je v literaturi, ne, medtem ko ta revolucija, ki jo pač razumemo kot vse povsod revolucija, ta pa recimo v Avstriji izostane, ne? Zakaj ne? Mogoče že Metternich povedal, ne? Da pač ti srečna Avstrija pa pleši. Tako. Ne? Torej, ja, prej se je ženila, zdaj pa pleši, tako. Drugi se opirajo, ti pa plešiš. Ne? Ja, to je pa po drugi strani, tako rečem, tudi razumljivo. Če vzamemo Šniclerja, če vzamemo Hofmannstada, za njo velja, da sta bila bogataša in da jim ni bilo popolnoma nič čudega. Ne drži. Že ded Hofmannstada je bankrotiral, potem je še oče, se pravi, on je moral delati in pisati, da preživi. Ja, bogataš. Tako. Pri Šniclerju je bilo popolnoma ista stvar. On je delal kot zdravnik. Na koncu je specializiral laringologijo in ti, če ti delaš od 8, 9 do 5 in potem hočeš napisati ta opus, ki ga je Šniclerj napisal, živiš od discipline in od urejenosti. In če to ne funkcionira, ti tega ne moreš ustvariti vse za sto. Ja, ker ti dnevniki so nekako knjigovodski. Tako, ne? Torej, ob tej in tej uri tako, je to in to in tako naprej. Ne? Na drugi strani ne, pa se vidi potem, kaj je napisal. Ne? Kakšen škandal je bil torej, ta igra, ki jo prevajamo pač pri nas kot rajanje. Kot rajanje, jaz bi rekla kolo, da je to bolj kolo kot raj, ker se dejansko okrog... zavrti, vsak za vse. Vsak za vsak. In seveda to je bil ta škandal, ne, ker tukaj je pokazal, oziroma ni pokazal, a glavni problem je te igre, kako priti do spolnega odnosa. In seveda ti ne moreš kar skočiti v spolni odnos, ampak najprej se začneš pogovarjati, potem pride do delikta, da tako rečem, in potem je treba to nekako zaključiti. In seveda pornograf, Hofmannstal mi je rekel, mein lieber pornograf, ne, pokaže vse razen spolnega odnosa kot takega, ampak začne ga na začetku. Se pravi, tam je neko dekle, neka pač sobarica, neko dekle in vojak in to gre potem naprej iz vsake scene, iz vsakega prizora ena figura nadaljuje, tako da na koncu, oziroma prva je prostitutka, tako da na koncu grof pristane v postelji te prostitutke, pri čemer ne ve, a je ali ni. Škandal je bil največji verjetno v tem takrat, da je prikazano prešuštvo dveh zakoncev. In ne samo prešuštvo dveh zakoncev, ampak tudi ta dva prideta enkrat skupaj. Zakonski mož in zakonska žena. In to je bil škandal brez primere. Celo je prišlo do tožbe
Šnicler je bil oproščen, ampak rezultat je bil ta, da je prepovedal izvajanje te igre in tudi se je potem odločil Heinrich Šnicler, sin Šniclerjev, da bo to prepoved priklical leta 1982. In od takrat so potem komad predvajali, ne, in so se takrat, se spomnim, se je ravno tako ta naš evropski, srednjeevropski svet škandaliziral kot prej, čeprav ne vem zakaj, ker dejansko seksa pa ni bilo videti na odru. Torej, jaz se spomnim te predstave iz celjskega gledališča, ne, kjer so to uprizorili. Tako izvedbeno. Ja, ja, in je bilo, ja, bolj niz prizorov, ne? Ja, to je pravzaprav tudi dramaturško zanimivo, ne, ker je nek korak naprej. Kar pa vendarle se mi zdi za dunajsko moderno oziroma za mladi Dunaj ni značilno, ker je zelo, zelo rad uporabljal, ja, tisto, čemer bi se reklo v jungovskem slovarju, da malo skočimo od Freuda, arhetipi. Ne? Torej, Hofmannsthal je imel izjemno rad, ne? Prepesnitve, bi rekli tako, antičnih teh velikih dram, ne? Ki jih je potem, torej, za Elektro, ne, je Richard Strauss v glasbi, ne? Torej, to njegovo verzijo. Ne? Torej, pa seveda je še nekaj drugega tudi res, ne? Torej, ta odnos do življenja, ne, ki se kaže v teh delih, je veliko krat takšen, kot ga srečamo pri Tavčarju Cvetje v jeseni. Smrt, vrhunec življenja. Ja, ne? Torej, to je tipično dunajsko, ne? Torej, slovenska književnost bo imela tukaj seveda eno težavo, ker se Tavčarja uvršča ne med novo romantike, nič drugega ni, kot da je homologizirano v neko vaško okolje, neko idilično okolje, tisto, kar je se na Dunaju v veliko mestnem okviru pravzaprav dogaja, ne? Torej, in torej, bi rekel, ne, da ta mladi Dunaj je res zelo nenavaden spoj inovacije, ja, ki zadeva predvsem torej spolnost, ja, ne? Torej, neko Šnicler v Kazanovi, v Spaju, ja, ne, torej govori, ja, ja, govori o teh rečeh, ne, tam Kazanova, Kazanovi položi v usta, ah, jaz, da sem zapeljeval, kje nekaj, ja, samo bil sem pri roki, ko ja, je na materijala prosto pot. Ja, ja, ja. Ne, torej, ne, to je, torej, tukaj je bil en grozovit tabu, torej, ali pa tisto, kar smo govorila prej pri rajanju, ne, zakonolomstvo, ne, nekaj podobnega, ne, se je v Rusiji zgodilo ob Ani Karenjini, ne, torej, čeprav, ne, torej, ja, Dostojevski, ki je to Tolstojevo delo zelo visoko postavljal, ne, torej, govori o tem, da pač niti ni to neka izvirna tema, ampak izvirno je to, kako je to povedano in kako močno je to povedano, ne. Torej, vse povsod so bili, pravzaprav vseh, ne samo to v srednji Evropi, neki hudi, hudi tabuji, ki pa jih je torej mladi Dunaj pač načel s to paralelno akcijo, ja, ne, ja, torej, ja, na eni strani s psihoanalizo, na drugi strani seveda z to literaturo, ampak človek se pa vendarle vpraša ob takšnem poudarku na torej, razumevanju spolnosti, ali ni vendarle to na neki način resnica v negativu,
glede tistega, kar je bilo prej, ker je bilo to prej prepovedano, je pa zdaj to skoraj da vse povsod samo to, torej pri Freudu pa seveda tisto bistveno, pri čemer se je, torej začenja. Ne? In je zanimivo potem seveda še tisti avtori, ki pa od Freuda pravzaprav prevzamejo to razumevanje, kot je recimo Stefan Zweig. Se verjetno on ne bi nikoli prišel do tega sam, če ne bi Freud tega odkril, povedal in bil tako vpliven. Jaz mislim, da je tukaj še en vpliv in to je vpliv tradicije. Stoletja nazaj, 30-letna vojna. Minljivo življenje. Minljivo življenje in potem je tukaj smrt in seveda je tukaj potem ljubezen tudi v varianti seksa. In to je tisto, ne, ko se ti zavešti minljivosti življenja, zdaj pa vsi so bili sredi vojne, ti ljudje. Hofmannsthal, mi sploh ne vemo, Hofmannsthal je bil nekaj časa mobiliziran v Pazinu. Ne? In potem so dejansko ugotovili, da je totalno nesposoben in nezdrav in ne vem kaj vse za to vojno in so ga predstavili na Dunaj, potem so ga pa čisto nekako odpisali, ampak ti ljudje so videli vojno. Trakl se je šel potem v bitko, te bitke pri Grodeku doživel in ko je videl, recimo, kako so kruto ravnali drug z drugim, ne, avstrijska vojska obešala ljudi tam na drevesa, jih ni pustila snet, se je hotel ubiti, so mu preprečili, potem, ko je bil ran, bil v bolnici, vzel preveliko dozo mamil, ki so jih itak takrat uporabila za blaženje bolečin, ker drugega ni bilo, so bili ljudje ranjeni in mu je uspelo sobiti. Zabar, to so bila čisto mejna doživetja, ki niso bila več pripovedovana. Recimo, Hofmannsthal je v svojem znamenitem delu, kjer govori o krizi jezika, Ein Brief, pismo Lorda Chandosa, Francisu Baconu, on govori o stiski jezika, kako jezik ni več v stanju določenih stvari artikulirati. On je seveda to artikuliral na strašno visokem nivoju, to je bilo tik pred vojno. On se je, Hofmannsthal se je pritožil nad tem, pravi, jaz vse doživim iz druge roke. Prav moje življenje je življenje iz druge roke. On, ko je bil star 16-17 let, in kot gimnazic ni smel pisati in objavljati, torej pisal lahko pod svojim imenom, je imel, hvala Bogu, toliko pametnega očeta, da je oče to toleriral in ga je kot fantiča peljal v te znamenite dunajske kavarne, Grinštajl, pa Central, pa muzeum, pa ne vem kaj, ker se je srečeval z drugimi pisatelji, ki so bili, In so bili po 10-15 let starejši od njega, on jim je dajal nasvete literarne pri problemih likov sredi življenja. Fant, ki sploh še ni živel. Zapravo, on je imel to sposobnost in zdaj naenkrat... Torej, mogoče je pa vendarle ta njegov pseudonim Loris, torej, da je bil on kot... Po ruskom generalu. Ja, torej, da je vendarle bil kot ustvarjalec drugi človek. Drugi človek in bojevnik. Ja, torej, ne, sej, Hofmannsthal je med prvo svetovno vojno presenetil, torej, zelo presenetil z patriotičnimi spisi oziroma zlasti s to otroško knjigo, ne, Princ Eugen der Edle Ritter, ne, torej, bolj avstrijsko pa res ne gre, verjetno takrat, ne. To se vidi, da država kot taka je seveda imela neko težo, ampak to je bil občutek pripadnosti temu svetu. Štefan Zweig je potem pisal o včerajšnjem svetu. In oni so ga še živeli in tudi
to se je tudi ta njegov komad, da širi je, ne? Ne vem, kako bi človek težavni to prevedel. Človek, ki mu ni nič hudega na tem svetu, je pa bil v vojni, doživel to, da je bil zasut v vojni in da ti si zasut, ne moreš dihati, ne veš, a boš preživel, kaj je na tabo, kaj je okoli tebe in tako naprej. On je to je preživel, ampak zdaj, kako se ti znajdeš v tem svetu? To nekdo, ki ne dovoli leta 20, ko ta komad igra, ne dovoli telefona. Zakaj ne dovoli telefona? Ne zato, ker telefon ne bi bil praktičen, da nekdo pokliče, ampak zato, ker tako grozovito zvoni in to žali človeško oko. Telefon takrat še ni bil tako kot danes, recimo iz Šnicla je šel v kavarno, da ga je njegova Adele, ali pa ne njegova Adele Zandro poklicala, ker doma telefona ni imel, so ga pa imeli v kavarni. In so se tako, ne, dogovarjali. Se pravi, tak človek, potem nekdo, ki je imel neko gotovost, ki je imel nek pregled nad življenjem, ki je imel neko kulturo, ki je imel neko eleganco, ki je imel neko znanje, se leta 20 znajde na tem istem nivoju, s tem, da je preživel eno grozno vojno. Med to vojno se je prvič v človeški zgodovini uporabljal plin. Ne, tudi pri nas na soških frontah in tako naprej. Kaj zdaj, kako greš ti? Ne? No, on v tem komadu pade v bistvu na to, da najde žensko svojega življenja, ki ga mora ona prosil, da se z njo zaroči, ne, ker je neka nepredstavljivost non plus ultra. Zbro, to je vse, ne, in je tudi eno znamenje, en znak tega, da se je ženska med vojno, zaradi vojne, lahko osamosvojila, ne bom rekla, zdaj emancipirala, ampak osamosvojila, ona je morala delati, ona je morala organizirati, voditi tovarne, skrbeti za to, da so bili tisti delavci, pretežno delavke, veliko krat tudi otroki plačani, podplačani, kakorkoli, ampak to je bil zdaj dejansko popolnoma drug svet. Gotovo, gotovo. In tudi svet, ko se je nemško-avstrijska književnost počasi nehala vrteti okrog kavarn. Ja. Torej, ne, če ja, so ja. Nemci so imeli ja. Založbe, ja. Avstrijci so pa imeli kavarne. Ja. Torej, to je neko žarišče kulture, ja. Ki ja, brez tega si mladega Dunaja ne moremo predstavljati, ne, ker to je tisto, kar je v mestu Pločnik. Ne? Ja, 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 ja. Ne, cesta, tam se promet odvija zelo hitro, ne? Ni neke izmenjave ja, mnen, ne. V stanovanjih se dogajajo drame, ali tako. Pa tudi tragedije, ali pa tudi komedije, celo, ne? Celo, ja. Ne? Medtem, ko na Pločniku se pa lahko ljudje pogovorijo, izmenjujejo mišljenje, ne? In tako dalje. Na Dunaju je to malce bolj komod, ne? Ja, ker torej ta gemütlichkeit dunajska, ne? Ja. Torej, nenavadno veliko število kavarn, ja, torej, ja. Ki so tudi kulturno pomembne, ne? Torej, morda bi rekla nekaj o vlogi kavarn, ne? Ker to je imelo, torej, v slovenski kulturi ima gostilna res velikansko ja, vlogo, ja. Ampak torej v tej ja. Dunajski kulturi, torej mladega Dunaja, je pa gotovo kavarna še mnogo pomembnejša. Ne? Tam se tako rekoč vsi poznajo med seboj, ne? Torej Café Central, ne, recimo, kaj s tem ima zunani minister Grof Bertelt svojo stalno mizo, potem tam on pozna seveda her Bronštejna, ne, ja, iz Rusije, ja, ne, ja. Ki je pozneje, torej Trotski, ne, to torej, to ne, to ne, in se tudi menda, da ja. Malo podvomi, da bi bila lahko v Rusiji revolucija, ja. Če je pa her Bronštejn še tukaj, ne. Tukaj, ja, ja. Srednji naši kavarn. Ja. Dejansko kavarna je bilo, kavarne
Kavarne so bile vsaka zase središče sveta. In za to središče sveta so tukaj tudi nekaj naredili. Torej, v kavarnah so bili natakarji, ki so svoje goste poznali, ki so vedeli, kje ta gost ponavadno sedi, ob kateri uri, kaj rad popije, kaj rad poje. Kavarne so bile, recimo za razliko od naših slovenskih, ki tega žal nimajo, so imele veliko časnikov in časopisov. Naše kavarne 19. stoletja, tudi tam v Zvezdi, je tudi Prešeren tja, kaj zahajal, so to tudi še poznale. Dunajske so imele tudi kar nekaj različnih leksikonov. Si ti se pogovarjal o nečem, debatiral, o mizje ni vedel, kako pa kaj, no, pa se je pokrical Franca, ki je bil natakar in je prinesel Majersov leksikon številko 12 in si ti tam pogledal, recimo, kako je bilo z Ljubljano konec 19. stoletja, ko je bilo točno našteto, koliko prebivalcev, katerih veroizpovedi, koliko cerkva, koliko tega, koliko mora. In to potem pa kasneje so šle tudi te kavarne v korak s časom, ne, za razliko od Hofburga, če tako rečem, Jozef Rot se je pritožil, da posod že gori jo luči, ne, v Hofburgu pa prižigajo sveče. Kavarne so imele telefon in ljudje so se dogovorili, ob 11. me pokličijo v to in to kavarno in tudi tam sedel, se je dogovoril. Tam so bili sestanki, tja so zahajali tudi Franc Jožef in politiki, ko je Avstrija propadla po Anšlusu, kam se je usedil slovenski trotar v kavarno. In je judovski lastnik te kavarne, kavarno zaprl, je rekel, gospod baron, a boste ušli, prav ne, bom počakal, ker baron ima več kamet kot Slovenc. Država je propadla, njegovi cesari so bili v kapucinski grobnici, a ne, ničesar ni bilo več in on je tam ostal sam, on pa pes tega juda, ki je pobegnil pred Nemci, pred Anšlusom. Ne, je seveda, ne. In je konc enega sveta tudi tega kavarniškega, takrat na ta način. Ja, ampak torej, ne, torej to srečevališče različnih izkušenj, torej izmenjavanje mnen, ocenjevanje na vse zadnje. Absolutno, torej, dostavljajočih literarnih del. Ne. Tako, ne, in recimo, se ni to samo za literaturo pomembno, ne, če je kdo rabil recimo libreto, ne, ja. Torej za opereto, ne, je šel v Šperl, ja. Kjer ja. Je pač malce zunaj ja. Tega notranjega ja. Dunajskega ja. Mesta, ne, ampak je bil tam standard takšen kot v, ja. V kavarnah notranjega mesta, ne, in ja. Tam, kaj so se dobivali pač torej libretisti, torej pa skladatelji, ne, ki so iskali pač nove tekste, ne, in na drugi strani pa ljudje iz generalštaba, ne, torej so imeli isto kavarno, ne, skratka, ja, in v tej kavarni takšna skupina, ne, v drugi drugačna, ne, torej slovenski državno-zborski poslanci, ne, so bili pri Landmanu abonirani, ne, torej v neki stranski sobi so tarokirali, ne, torej, da pa, torej Landman seveda še danes obstaja in se vidi, da potem, ko se je nekdo, torej Tuma, ne, ki je pisal, tem se je zanimal, ne, ja, kako pa parlamentirajo potem, oh, če kaj važnega pravi na ta, ker pride pa sluga iz parlamenta, da grejo hitro glasovati, ne, in to nači je torej potekalo parlamentarno življenje, ne, torej jasno, ne, če vse to pogledamo, torej to so bile resno kapilare ja. Tega, ja. Da rečemo cvajgovsko zdaj že predvčerajšnjega ja, sveta, ne, torej in seveda nekaj se je še tukaj dogajalo, ne, različni ljudje, ne, ja. Torej obdobje, različni ja, svetov, ja, tako rečemo. Ja, torej obdobje mladega Dunaja je seveda značilno tudi potem,
da je to neko res da kratko obdobje, ki pa je podobno renesansi potem, da pomeni razcvet praktično vseh vejah umetnosti. Ja, ne? Na vse zadnje to je, tukaj ni samo literatura, torej to je eden izmed vrhuncev glasbe, ne? Torej, gledališče seveda, torej tudi in tudi slikarstvo takrat cveti, ne? Torej ta prehod od Makarta k Klimtu, ne, in potem šile, seveda Šilejo, ki pa spet odkriva svet seksusa, ne, torej erotične ljubezni, ne, če je prej bila dejavna ljubezen v modi, ne, torej, nesporna je zdaj, torej erotična ljubezen, ne, in vse povsod se pravzaprav to dogaja, ne, in ko gledamo, ne, torej navdih prihaja iz ene umetnostne veje v drugo, ne, torej, in zanimivo je še nekaj, ne, torej, tudi kritika je vzpodbudna, ne, ni konstruktivna, ker je konstruktivna kritika je lesejno železo, ne, torej, ker kritika pač podira, ne, torej, kaj bo to zdaj konstruktivnega, ne, če nekdo postavi, ampak vendarle, ne, torej, je pa navdihujoča, ne, in verjetno, ne, tako takšno vlogo, kot je imel recimo Bar, ne, torej, v tem obdobju, redko kateri kritik, ne, torej, Herman Bar, ne, ki je... Gledališča, ne, tudi. Ja, seveda, ima tudi pevko doma, ne, Anno von Miltenburg, ne, ki je prvi pevski pouk pri... hčerki Lojze Pesjakove dobivala, ne, kakor piše v svojih spominah v Gorici, ne. Hkrati velika prijateljica Gustava Malerja, ne, ki je za tisti svet nekaj takega, ko je bil Beethoven za svoj, ne. Čeprav, ne, torej Aaron Copland je pozneje rekel, ne, da Beethoven pa Mahler se razlikujeta v tem, ne, da Beethoven je veliki skladatelj, medtem ko je Mahler veliki igralec, ki veličastno igra velikega skladatelja. Ne, torej, seveda, ne, ampak vendarle za 20. stoletje Gustav Mahler pomeni nekaj takega, seveda neko te orientacijsko točko kot recimo Beethoven za 19. stoletje, ne, hkrati pa, kar je presenetljivo, ne, je Dunaj takrat tudi zelo, zelo odprt, ne, ne glede na to, da samo vpliva na te province, ne, Bar piše 1899. leta, mislim, o odkritju provinc, ne, to zadeva seveda tudi Slovence, ne, torej, ta slovenski impresionisti, ne, torej, primitkejo, to je gotovo to, ne, torej, prvič dobivajo slovenski umetniki likovni naročila od ministrstva za up in bogočasje, ne, kot bi se rekla, ne, ker je pa zanimivo to, ne, da takrat prvič Habsburška monarhija pomisli, da je lahko kulturna politika neka integrativna moč. Do takrat tega ni bilo. Ne? Torej je bila kultura pač, kdor jo želi, naj jo plača. Ne? Torej deželja, drugega kot kakšno dvorno gledališče pa dvorna opera, se ni gradilo iz državnega proračuna. Ne? Torej, ne? In potem beremo po slovenskem narodu, ne? Torej, Zarnik piše, torej, tam nekje na Dolenjskem je volivcem razlagal, kaj je to operno gledališče, ne, ki boste vi tudi plačevali za to, pravi, ne, da to najprej se popeva en večer, drugi se pa pleše, pa so pomankljivo ženske oblečene, ne, in torej, ali boste vi, božje, šli kdaj pogledat ples teh, ja, nagih, ne, torej, ja, ne, in seveda so vsi zagrmeli, ne, ne, torej, Pazarnik ni bil, torej, neizobražen, ne, in tako dalje, ne, ampak, ne, v obzorju, recimo, nekega politika v drugi polovici 19. stoletja tega še ni bilo, edem, ko v Kerberjevi vladi, ne, ki čisto v začetku 20. stoletja pride za 4 leta za krmilo,
Pa, torej, Vitez Hartl, ne, ki je klasični filolog, zanimivo, začne podpirati res na veliko moderno umetnost. Ne. Del tega so seveda tudi slovenski impresionisti. Ne. Na drugi strani, ne, Avstrija je v taki politični krizi takrat, ja, da drugi integrativni dejavnik naj bi bilo pa gospodarstvo. Ne. Takrat recimo gradijo drugo železnico v Trst, ne, torej to je pri nas seveda karavanški tunel, pa potem Soška proga in tako dalje. Ne. Skratka, zdi se, kot da je ta umetnost, ta sijajni razcvet, vendarle nek nadomestek za politično nemoč. Nemoč, ja, ta politična nemoč, jaz te nisem niti politolog, niti zgodovinar, ampak se mi zdi, da se je nekako v Avstriji dejansko začela z bitko pri solferinu. Ja, torej napeljuješ na svoj blin, ne, torej... No, potem je ta politična moč pri Muzilu naslikana, ampak o tem bomo morda v eni poznejših razgovorov kaj rekli, ne, ampak ne, torej, zdi se mi, ne, da takrat, ko demokratizacija privede v politiko množico, takrat vendar leti najsenzibilnejši ljudje ugotavljajo, da nimajo več kaj v tej sferi iskati, in se umakne, kot to je umetnost, ne, kot nekakšen refugij, pravzaprav nekje, kamer grejo najnadaljenejši ljudje. In še to si me prav ti zdaj napeljal na to misel, Gustav Mahler. Gustav Mahler je imel žena. Ja. Alma Mahler, ki se je potem poročila z Gropiusom. Na Dunaju so bili arhitekti. Naš Plečnik kot učenc Ota Wagnerja. Gropius, ki je potem v Ameriki postavil te železno jeklene konstrukcije. Werfel, ki se je poročil... Z muzo štirih umetnosti, ne, ja, torej tako, animale, ta, ne, ker vmes je bil pa še Kokoška, ki je bil njena ljubezen, ampak nista pa prišla formalno skupaj. Nista pa prišla skupaj in se pravi, da vse te sfere so se nekako prepletale in dejansko ustvarile neko, če mora jaz pravam, atmosfera, to najbolj ni prav izraz, ti si lepo uporabil tudi besedo, ki smo jo dolgo časa preganjali, neko dunajsko gemütlichkeit. Tudi tukaj, recimo, ko si govoril o kavarnah in si opomnil lepo na to, da v kavarne so zahajali tudi častniki, ki so bili izobraženi, si tudi pokazal v svoji knjigi Pluti je treba. Ja, torej, ne, Slovenci smo prispevali general majorja, ki je pisal opere, ne, torej je Risto Savin, ne, to je pa vseeno, ker unikatno, ne, da, ali pa, recimo, poznejši general majster je pesnik, ne, Pavel Golja je pesnik, pomemben pesnik, ne. Ta le naš Rasburg, vipavski slikar. Slikar, ne, in on recimo tudi gre v Dunajsko kavarno in tam potem opazuje, kako je to leta 1915, ne dobiš več peciva. Ugleduje si izložbena okna teh antikvariatov in ugotovi, da na mesto starin so ta izložbena okna polna podob nekih častnikov, nekih bojevnikov, da na Dunaju, kjer se na prvi pogled živi tako kot vedno, ne moreš dobiti več ne kruha, ne peciva, brez karte živilske. Ne. Tudi to vse je bil in da so bili recimo takrat, ne, danes se mi čudimo, kako so oficiri, častniki komponirali, kako so pisali, ko so pisali verze tudi tale Masburg, ki sem pa tja, tu in tam, kako ti dobro veš, se si jih prelil, kakšnega zagrešil. Kako je bilo to možno? To so bili ljudje z izobrazbo.
z izobrazbo, ne, ampak nekaj pa vendarle pri kavarnah pozabljamo, ne, da so na neki način, če že ne zdaj, demokratične institucije, so pa vendarle torej institucije, kjer so se ljudje silno različni lahko srečevali, ne, in verjetno, da samo še operetna industrija je takrat na Dunaju omogočala takšno srečevanje, ne, ker na vse zadnje bi človek rekel, ne, da to je vendarle, kjer vsak dove, kam spada. Ne, torej, ampak recimo operetna industrija, ki je nekaka predhodnica filma, ne, torej, to je na Dunaju v resnici prava industrija, ne, in tam zvečer emigrirajo v ta teater, pač od zgodnih 10.000 do seveda teh ljudi, ki so stojijo v nebesih. Tako, ne, torej, in recimo, ne, to je zanimivo, ne, ko je Moritz Čaki raziskoval opereto, ne, in je na neki način tudi vrnil dobro ime, ne, torej, ne, ker Volker Kloc je lepo povedal, ne, da je opereta boljša, kot je njen sloves, ne, ne, torej, to je zelo točno, ne, in Moritz Čaki je pokazal, ne, kako je to tenkočutna referenčna umetnost, ki reagira praktično na vsak politični miglaj. Ne, ko se začnejo zanimati predvsem za Balkan, ne, torej pred prvo svetovno vojno, ki izbruhne na Balkanu, kaj je največja svetovna uspešnica, verjetno kadarkoli, ne, to je Vesela vdova Franca Leharja, ne, kjer se dogaja, ne, v Pontevedru, ne, ki je samo zamaskiran Montenegro, ne, torej pa črnogorska imena in tako dalje, ne, in srbski študent je tu zelo demonstrirajo, ne, torej tudi južnoslovanski ne marajo te največje uspešnice tistega časa, ne, in torej secira eno za drugo opereto in vidiš pravzaprav, ne, kako je bila vendarle množica tukaj pa vendarle povezana z to vrhunsko umetnostjo, kot malo kdaj, ne, ker no, z zadnje, ne, torej, takratna ta srebrna opereta je preživela, ne, se izvaja še danes, ne, čeprav je navidezno to samo nekaj zabavnega, torej zabavna glasba tistega časa, ampak je še nekaj precej več, ne, torej vse te reference, ki jih danes ne občutimo več tako zelo, ne, ampak nek zgodovinar jih pa vendarle lahko pokaže, ne, torej, ne, torej, in nenadoma postanejo, torej, v prvem desetletju 20. stoletja moderne balkanske teme. Potem se vojaštvo začne za to še bolj zanimati, ne, in potem poči, ne, torej poči, ne, in ko se vse to premisli, ne, pravzaprav pa se vidi, ne, ne da zdaj v tej umetnosti, da je kot nekem zrcalo, ampak vendarle v neki, ja, paralelna akcija, ne, čeprav tukaj je seveda nekaj hecno povedal, potem je bila pa tragedija, ne, kot če se še enkrat vrneva k Karlu Krausu, je rekel, ne, da v Berlinu so stvari resne, a ne brezupne. Na Dunaju niso resne, so pa brezupne. Ne. Zdaj, to je dobro povedal, torej, Karl Kraus je sprav bil bolj spoštljiva, poseben tip, ki je znal biti strahotno pristranski, ki je živel, se mi zdi, od te reakcije svojih bralcev, od te reakcije publike, ki je znal, da tam ravno med vojno, to prvo, je tudi malo igral, malo eno tako čudno vlogo, ko se vojna začela, je bil dolg časa popolnoma tiho in sicer zaradi
da rečem, osebnih skrbi, namreč nesmrtno se je zaljubil in je šel za to damo čez pol Evrope in potem, ko se je zadeva na nek način, na neki način umirila, se je potem vrnil in začel v svoji fakel, v svoji bakli pisati in udarjati in proti vojni in proti te pisatelje je hvalil in jih potem spet grajal in bil je neverjeten človek, na vsak način si je polariziral in seveda to je gnalo zadeve naprej, judovskega porekla se je spravil na to Alice Šalik in to vojno reporterko, prvo žensko, ki je poročala iz prvih bitk v zgodovini človeštva, ki so se bile v Alpah in Dolomitih na tako visokih položajih, ki jih je ona dejansko je šla na kraj zločina, da tako rečem, ker je bila tudi v privatnem, zasebnem življenju hribolazka alpinistka in je očital, da piše propagando o vojni. Ne? In seveda zdaj problem tistega časa je bil, da ti drugače, kot da si propagandistično pisal, pisati nisi mogel, ker... Da pisal si lahko, objaviti nisi mogel. Tako, objaviti nisi mogel, pravilno, ker ti cenzura tega ni dovolila, ampak ona je v tiste svoje članke, dejansko je postavila spomenik vojakom, nečastnikom, in jo je tudi ves čas skrbelo, kdo bo, ko bo enkrat te vojne konec, kdo se bo še spominjal teh ljudi, ki držijo te fronte po konci, ki se borijo. In jih je tudi te fronte pokazala na en način, ko se jaz danes sprašujem, pa kdo je to dovolil opisovati na tak način in so ji dovolili. Ne, in so to objavili in je bila kritična, tako da recimo to, kar je, seveda je bilo pa cel kup, da rečem, izvrstnih avtorjev, ki so bili v tem vojno-tiskovnem stanu, kot se je takrat reklo, ne, in so pisali po naročilu članke, ki so pač to vojno propagirali in... Torej tudi nekateri zelo veliki pisatelji. Tudi zelo veliki pisatelji in bodi Bogu potoženo tudi nekateri naši. Cankar recimo ni bil, Hingo Smrekar je risal, Gaspari je risal te propagandne motive iz tistega časa in je bilo kar nekaj naših umetnikov, recimo Tratnik, ki pa ni bil, ker je bil bolan, on ni bil poslan na fronto, je pa doživljal to gorje, te vojne sredi Ljubljane, ki je bila zasedena, da rečem, z ranjenci, z invalidi, tam so bile bolnišnice, to je bilo direktno, neposredno zaledje teh soških front, ki hvala Bogu, da Borojeviču pa še komu uspelo, da ni bila ta bojna linija tako blizu Ljubljane, če ne bi mi takrat še Ljubljana zgubili po koncu vojne. Vendar se pa slišalo grmenje topov, so pričevanje, da se je do Zagreba vse pravzaprav treslo. Morda se vrneva malce še k Karlu Krausu, torej zelo poseben je potem osebnem glasilo, torej ima seveda predhodnika v Dostojevsku, ker je izdaja pač dnevnik pisatelja, ampak tisto je nekaj precej drugačnega, torej je neko preizkuševališče, torej tem ali pa teh hipnih odzivov Dostojevski za to uporablja, medtem ko to osebno glasilo, je pa seveda tist končni izdelek, pravzaprav poleg teh zadnjih dnevov človeštva je to pač končni izdelek Karla Krausa, skupaj z tistim mnenjem o Hitlerju potem, ko je rekel, o Hitlerju pa nimam kaj izjaviti. Torej, malo si kdo ga je obsojal, da češ, da ne vidi, ampak preprosto to je bil čisto drugačen svet in ta človek iz
tak veliki kritik fendi-svjetlovske kulture, kulture la belle époque, seveda ob še zaostritvi nekaterih tendenc ni imel kaj, ne. Ampak, lahko bi se bil, oprosti, lahko bi se bil ozrl nazaj, ampak to ni hotel, tudi ni mogel. Ne. Iz tistega, iz česar je on izhajal, zdaj se vračati, pa nasprotovati Hitlerju in temu, kar se je dogajalo s pomočjo Habsburžanov, ki so jih pregnali in so bili brez trona in niso smeli več nazaj v Avstrijo, to ni bila njegova stvar. Gotovo, in kaj ne zdaj naredi. Gotovo, da ni bila stvar. Ampak na nekaj bi morda še opozorila, preden spustiva zastor tukaj, kako je pa vendarle, ne, se sva lahko opisala te, recimo, glavne poudarke, ampak vedno se tukaj pojavlja še tudi popolnoma nasprotno stališče. Ne? Če so vojaški krogi Avstrije, Avstro-Ogrske bojeviti čez vsako razumno mero, ne? Torej, Konrad von Hötzendorf je v letu 1912 ali 13 v enem od teh let, ki še ni se vojna izbruhnala, ne? Torej, 25-krat prišel k cesarju, da je treba začeti preventivno vojno proti Srbiji. To se reče, vsakih 14 dni pravzaprav je prišel z tako vojaško idejo. Na drugi strani Bertha von Suttner, ki recimo celo Karla Maja prepriča, da postane mirovnik. Torej, Karla Maja, ki ga imajo za nekega najhujšega pospeševalca nemškega zanimanja za svet, ne? Torej, tudi imperializma v končni posledici. Ne? Torej, tega Karla Maja prav prijateljstvo z Bertha von Suttner prepriča, da napiše tisti zadnji roman In na zemlji mir ljudem, ne? Ki je pa vendarle tudi integralni del obosa Karla Maja, ne? In seveda tisti tudi Majev zadnji nastop, ne? V pred publiko, ne? Ki se odvije nekaj dni pred smrtjo. Ne? Torej, to je mogoče v tej dunajski kulturi, ki ima seveda ne samo te poudarke, ampak ima tudi sposobnost, da sobivajo nasprotja. Ne? Torej, tukaj si krasno omenil tega Hötzendorfa, si tudi začetek prve vojne. To je bilo totalno izmanipulirano. Tam so se pojavile nekakšne vesti, da je pri Kovinu, tam blizu Smedereva, ob Donavi, da so se začeli nekaj streljati in da so Srbi napadali in ne vem kaj, in da to je nekaj grozno, je treba odgovoriti z vojno. Tega ni bilo. Bilo je nekakšno poškarjenje, ki so ga potem umetno napihnili, zato da so Franca Jožefa, zdaj jaz ne vem velik in sploh vem zelo malo, ampak pa je Franc Jožef ravno ni bil grozno zavzet za vojno. So bili pa njegovi generali, nekateri. Ne? In njegovi generali, ki niso verjeli v srečni izid vojne, kar je nek paradoks, ne? Kot da bi želeli, kot umetniki, ta vrhunec v smrti. Točno tako. Kot da bi bili neki umetniki, ne? Torej, Franc Jožef, takrat, ko je Konrad von Hötzendorf vsake 14 dni prišel, da bi treba začeti vojno, torej, še ni bil tako senilen, kot tako, je bil potem, ko je popustil pred to, recimo, vojno stranko, pa zdaj je pa le treba pritisniti, ne. Hkrati pa so cel mesec dni, ne, po sarajevskem atentatu čakali, da so najprej ti si izzivalni ultimat napisali. Da so se univarno spočitali. Pravzaprav ne, torej, danes je zelo, torej, teza
zelo upoštevana, ne, da je ta mesec bil pravzaprav mesec zažitev. Ja, ne, ker vendarle Habsburška monarhija je še pretežno agrarna dežela in najprej je treba pospraviti, tako, potem se bomo bojevali nekje tam do Božiča. Ja, do Božiča. Ja, in potem gremo domov in vse kot vedno. Kot vedno, ne, pa seveda ni bilo tako. Ne, glede na to, ne, pravzaprav, da je takrat prišlo, ne, do emancipacije mnogih kultur znotraj Habsburške monarhije. Ne, torej pravzaprav, ne, če gledamo, kaj se pri Slovencih takrat dogaja, kaj se takrat pri Hrvatih dogaja, kaj se pri Srbih dogaja, ne, to so vendarle vse srečna obdobja kulture. Ne, torej, ja, torej, te kulture ne da se razvijajo iz meseca v mesec, ampak iz dneva v dan, celo od ure do ure, pravzaprav, ne, če gledamo, ne, ali pa na Češkem, Poljskem, ne, skratka, vse povsod je neki razcvet, ne, in se to človeka pravzaprav pri koncu monarhije tako zelo preseneča, ne, ta dvojnost. Na eni strani, na eni strani, kot da bi vse šlo samo k uničenju, ne, torej, ker politika pravzaprav po tem velikem pretepu v Dunajskem parlamentu 1897. leta, ne, recimo dopisnik Le Figaroja pravi, da nobena skupina pijancev se ni še tako mekasila kot, kot tile parlamentarci. Ne, torej, in od takrat naprej, ne, Šuklje lepo pravi, da ima samo še trenutke lucidnosti parlament, ne, torej več ali manj bolj slučajno, ne, zaradi neke konstelacije ali situacije. Ne, po drugi strani pa vendarle tista politika, ne, ki jo je Vitez Hartl začel, je dajala neke rezultate, čeprav je trajala samo 4 leta, ne, torej to medsebojno navdihovanje. Seveda ga ne gre idealizirati, to niso bile vendarle še neke... Bilo pa je. Ja, bilo pa je, ne, niso bile neke enakopravni odnosi, ampak vendarle prevzemanje, torej, ne, al tem, snovi, ne vem, ne, potem taki avtori, ne, kot Zahar Mazoh, recimo, ne, ki imajo prednike praktično iz vseh narodov, iz vseh, dvojne. Celo slovenske. Celo slovenske, ne, torej, ne, ali pa recimo ta mala plemenita Bergsova, ne, ki jo je Zahar Mazoh imel za bodočega. Zdaj se lahko smejimo, ampak Tolstoja ali Dostojevskega, ne, torej pa danes zanjo seveda nihče ne ve, ne. No, tu in tam kdo pač že, ne, ampak vendarle, torej, to človeka vendarle bega ta nasprotnost, torej, je pa to si tudi na to opozoril Rambar Berti von Suttner. Ja. Ona izhaja z družine Kinski. Uh-huh. Tudi iz častniške družine. In ona postane borka za mir proti vojni. In ona ne samo to, ona je tudi... Pri Nobelu in pri Karlo Maju, tako, ne? Torej doseže spreobrnitev. Doseže spreobrnitev. In Nobla dejansko mu da idejo, da ne rečem, da ga je pripravila do tega, ampak mu da zamisel za ustanovitev te, iz njegovega silnega premoženja, za ustanovitev Noblove nagrade za mir. In ona se je zavedala, kaj se tam dogaja. Ženska, ki je seveda imela omejene možnosti dosega svoje misli in točno, ker nekako pade spet v to podobo življenja in smrti kot nekega sozvočja, umre 2 dni pred atentatom, mislim, na Franca Ferdinanda v Sarajevu. Ne? Se pravi, da dejansko en svet celo fizično umre takrat. Ja, ne, in torej, ne, tisti emblem pravzaprav te epohe je Eros Thanatos, torej to, kar
pri nas samo po gradnikovi, recimo, ne, tem naslovu, ne, ampak to je tako tipično ta mladi Dunaj, pravzaprav, ne, da bolj tipično je že skoraj težko, ali seveda tudi ta vrh pojmovanje smrti kot vrhunce življenja, ne, kot je pri recimo Tavčarju, še enkrat, samo okolje je recimo drugačno, kot je recimo na te... Ali pa na neki drugi način pri Hofmannstalu v igri v Sleherniku. Da. Se zamisli tist trenutek, ko pride smrt in reče, tako zdaj je pa... In država, ne, ki je pač bila nek naravni prostor vsega tega, je potem napravila takšen, torej, žalosten konec v tem smislu, ne, da je povlekla za sabo ves svet v svojo smrt. Ne. In seveda, nekaj umetnikov je preživelo ne, to in so nadaljevali. Ne. Opereta je še vedno cvetela, ne, je bila mogoče malce drugačna. Ne. Zato, ker je Dunaj naredil predpogoj, to je bilo gledališko gledano najbolj zanimivo mesto v Evropi. Še morda neko obdobje bolj v Pariza. Ja. In vzgajali so svoje gledalce. Ne? Ti si krasno povedal, so prišli tisti najvišji, ampak so prišli tudi preprosti ljudje, ki jim je bila to vrstna kultura potreba. Je bilo ljudsko gledališče z vrhunskimi komadi. Briljantnimi. No, ampak je še pa seveda nekaj. Ne? Torej, ne smemo pozabiti na vlogo te vrhunske umetnosti, pri ženski emancipaciji. Ne? Torej, Avstrija, Habsburška monarhija je imela smolo, da je bil tako zelo vpliven Karl von Rokitanski, ne, ki je biologistično razlagal pač sposobnost, ne, ki da izhaja iz velikosti oziroma teže možganov, ne, in seveda je ugotavljal, da ima ženska za poprečno eno kavno skodelico, manjše možgane, ne? Ni pa upošteval seveda, da je povprečje tudi toliko in toliko manjše in da je razmerje pri njej možganja proti ostali masi ugodnejše kot pri moškem. Ne? Torej, ne? In to je zanimivo, ne? Kako en človek, ne, s svojimi predsodki in svojimi predstavami onemogoči celim generacijam torej šolanje, ne? Ker recimo v Rusiji je bilo ženskam lažje priti do neke resne izobrazbe, kakor v Avstriji. Ne? Torej, prva doktorica znanosti, ne, je bila Gabriela Posanar, ki je del mladosti v Ljubljani preživela, ne, pa je doktorirala iz medicine v Švici, potem je bila pa težava, kaj pa zdaj, ali je ona doktorica v Avstriji ali ni. Ne. In potem, ne, mislim, torej, Habsburška monarhija, ne, ki je tak čudovit prostor, ne, prežemanja, izmenjavanja kultur na eni strani, na drugi strani pa takih neverjetnih predsodkov, ne, ki jih, torej, niti v Rusiji, ki je en fazni korak, ne, pri emancipaciji, ne, ne, če Habsburška monarhija ukine tlačanstvo 1848. Leta, ne, ruski imperij 1861. Leta, industrializacija tam še poznejša, ampak nimajo nobenega Rokitanskega. Na drugi strani seveda je Rokitanski in Škoda, ne, to je stric tega našega Škode, fabrikanta Škode, ne, sta pa zaslužna za moderno diagnostiko, ne, ker sta stakov vnemo, torej, on, Rokitanski je bil seveda patolog, ne, razteleševala in opisovala stanja, torej, tipične poteke bolezni, ne, torej, da je bilo 96.000 autopsij, ne, in od tot pa izhaja moderna diagnostika, ne, torej, ne, človek se čudi vsem tem velikim protislovjem, ne, in seveda, ne, če vzameva potem še Weiningerja, ne, z njegovimi predsodki proti vsemu ženskemu, ne, ki so pravzaprav patološki, ne, torej, ampak
mogoče se nam zdi to čudno, ampak nekje na ozadju Rokitanskega in njegovim idejam, ne, pa vendarle je, ni tako zelo čudno, je samo še korak naprej, seveda v smer, ki ni imela nikakršne prihodnosti, ne, torej neki je napačna bila, ne, torej uničevala, torej razvoj, razmah človeškega uma, ne? Predolgo je gorela sveča. Predolgo je gorela sveča, no. Da, se nama to ne bo zgodilo, bova tukaj spustila zastor, pa bomo kdaj naslednjič nadaljevali torej s temami iz nemške književnosti. Upam, da smo bila dovolj zanimiva, da smo koga pripričala to, da je vendarle tista stara slovenska usmeritev, srednjeevropska, vredna vse pozornosti, ne glede na to, da je danes nekako nemoderna. To gre vendarle za naše kulturne temelje. Točno tako in srednje Evrope za cel Evrope. Hvala.